Dame in gospodje, veseli me, da lahko tole predstavim tisto, kar piše pod naslovom, bi poudaril pričakovano vsebino. Kakšna bo vsebina, potem poznamo takrat, ko bo državni zbor odločitev sprejel, do takrat pač uporabljam termin pričakovana vsebina. Kolega Žlahtič mi je prijazno omogočil, da rečem, predstavitev brez omejitve. Jaz vas bom malo gledal, no in ko vas bo polovica zadremala, bom se vključil, da bom pretiraval v to želje. Tisto, kako smo se prilotili pisanja X, neke osnovne oporne točke so ena učinkovita raba energije. Vsi dobro veste, tista energija, ki jo ne porabimo, je v bistvu najcenejša, niti treba delati kakšnih proizvodnih virov. Naslednje po prioriteti, da so obnovljivi viri, in sicer zaradi tretjega, rečem tretje oporne točke, ki se nanaša na razogljičenje. Zelo težko je brez obnovljivih virov govoriti o razogljičenju. In četrta oporna točka so napredni energetski sistemi, zakaj bom mogoče malo več povedal v prihodnosti. Tisto, kar smo si še nekako zamislili, je zelo jasne napovedi, bi bilo verjetno nepremislivo vira za X. Zdaj, če si predstavljate, če nekam napišete nek dva bo, tako da dobite neke oponente, ki osporavajo te ideje. Če rečete nek dva ne bo, ne, dobite neke druge oponente, ki osporavajo te ideje. Če to naredite na več področjih, recimo da tako rečete še za prema, pa še za kakšne druge stvari, se zelo hitro oblikuje koalicija, ki je recimo več kot polovica v državnem zboru, ki reče, pač tega nočemo imeti, ker pišejo noter stvari, ki niso smiselne ali pa ki nas motijo. Ta hip, kot bomo videli mečken kasnej, ni nobene potrebe, da bi sprejemali kakšne drastične odločitve v tej smeri, kjer sem zdaj govoril. Ta druga pikica govori ravno o tem, ne? Želimo doseči nek konsens, da bi se ta energetski koncept lahko sprejel. Vodi nas pa pri tem ravno to, tiste štiri pikice v začetku, ki sem jih povedal. Če X sprejmemo, potem imamo neko načelno usmeritev države, da smo za učinkovito rabo energije, za obnovljive vire, za razogljičenje in za nek tehnološki preboj ali razvoj energetike. Če X-a ni, potem to tega ne ide, pač so vse odločitve podvržene vsakokratnim razmeram vlade, državnega zbora, odločevalcev, ki so tisti, ki pristojni. Kakšna je osebina? Ne bi tega bral. Na kratko, kaj X določa? V bistvu je zagotoviti zanesljivo in konkurenčno oskrbo z energijo na trajnostni način s ciljem prehoda v nizkooglično družbo. Zdaj ponovno so te štiri točke, o katerih sem že uvodoma govoril. Kateri so izzivi? Izzivi so prestrukturiranje rabe energije v prometu. Tisto, kar si še lahko nekako predstavimo, da bomo imeli osebna vozila, ki bodo gnana z električnimi motorji z uporabo baterij. Teže se je predstavljati to tehnologijo pri tovornem prometu. V prvi fazi si predstavljamo, da bo tovorni promet šel bodisi na železnico, pred tem je prehod na železnico mišljeno za povečanje tranzita. Naslednja stvar, ki jo predvidevamo, je opuščanje fosilnih goriv, to je mišljeno za proizvodnjo električne energije. Na kakšen način se bo to opuščalo, na kakšno dinamiko, dolgoročne bilance kažejo, da bo največji vpliv na to, ki imela trgovina z emisijskimi kuponi. Takrat, ko Evropska skupnost predvideva, da bo cena kuponov močno narasla, takrat se ekonomski položaj proizvajalcev električne energije s premoga poslabša. Naslednja, kar je izziv, je odločitev o stopnji uvozne odvisnosti. Tisto, kar bi lahko nekako razumel, da si država lahko na kratek rok privošči, da je bolj energetsko uvozno odvisna,
vendar če bi država sprejela odločitev, da bo to več desetletji trajalo, potem je treba pričakovati, da kdorkoli bi nas oskrboval z energijo, bo želel isti strošek, ki se mu mi izognemo, s nekim donosom na kapital in s nekimi tveganji za računa tudi nam. In posledica tega bi bila, da bi pač naša industrija bila oskrbovana z nekonkurenčno drago energijo in s tem bi tudi sama postala nekonkurenčna. Na načeloma, kakšna visoka stopna uvozne odvisnosti na daljši rok ne bi bila koristna za našo industrijo, gospodarstvo in tudi na prebivalce. Tisto, kar je priložnost, je sledenje tehnološkemu razvoju. Tem bom malo več kasneje povedal, da skrajšam tisto, ki sem se prej pošalil s kolegom Žlahtičem, koliko časa lahko predstavitev. Na zadnjih sem imel tole predstavitev, to trajalo eno uro, pa vas ne bi želo eno uro vznemirjal. Še nekaj v povzetku. Tule so neke številke, ki jih ne bi bral. Tisto, kar bi mogoče bil podarek, en, ki govori bolj določno do leta 30, od leta 30 do leta 50, pa bolj v tem smislu, v katero smer bomo šli. Ali tisto, kar je izhodišče, je pariški podnebni sporazum, ko smo se zavezali, da bomo do leta 50 ciljno zmanjšali toplogredne izpuste za 80%. Kakšna izhodišča smo si postavili, kot sem že omenil, zanesljivo oskrba. Pravna podlaga je bila v energetskem zakonu. Tisto, kar je bilo do zdaj, označevalo, tu bi rekel, posebno zaslugo dal onemu predhodniku, kolegu Levičarju. Ta dokument se do zdaj delal zelo na široko, da je bilo vključeno čim več ljudi in tisto pričakujemo, da se bo tak pristop k delu odbival tudi naprej. Menimo, da je edino na tak način mogoče dobiti nek konsens in se poenotati v neki vsebini, ki bi lahko bila sprejeta. In tisto, kar je še izhodišče, naša država je bodi si kot sama, bodi si kot skupina držav sprejela neke zaveze in te zaveze spoštujemo in jih postavljamo pod vprašanje. Zdaj, tule en slajd, ki ni vsebina energetskega koncepta, ne bomo upozoriti. Tule levo imate nekaj proizvodnih virov. Tisto, kar bi želel upozoriti, je to, če se vam fotovoltaični viri pomoči razpasejo čez neko mero, potem to vpliva na obstoječe objekte. In tam se srečate z osnovno dilemo. Prvič morate relativno veliko investirati v obnovljive vire, če hočete prijeti na, tako kot tule piše, 1000 MW. Če prijete do tega ali pa to še presežete, vam to pomeni, da obstoječi objekti se morajo ugašati, bodi si v nekem delu dneva, bodi si v nekem obdobju. Če si predstavljate, da nadomestite, recimo včasih v medijih slišati, ne, da bi termoelektrarno Šoštanj 600 MW nadomestili v celoti z obnovljivimi viri. Treba je upoštevati energijo in zdaj, če termoelektrarna Šoštanj deluje 6600 ur približno, fotovoltaika deluje približno 1000 ur na leto, potrebujete približno 6x več moči fotovoltaike, kar pomeni, da je 600 MW, rabite 3600 MW. Če bi to naredili danes, bi to pomenilo, da bi v poletnih mesecih, julij, avgust, moral v bistvu ugasniti vse ostalo. Prvi izziv, ki se pojavlja, je, da bi nekdo moral iti v nuklearko in jim razložiti, da ne bojo več delali v pasu od remonta do remonta, ampak bi moral voziti. To je, da rekel, resno tehnično vprašanje. Kot sem nazadnje slišal, sicer pred leti, je to tudi resno varnostno vprašanje, če nuklearko ugašate, pa ni bila zgrajena za ta namen. Tako da, to so neki izzivi. Zdaj, kako bi se to dalo rešiti? Če imate presežne obnovljive vire, je treba najti vprašanje shranjevanja te presežne energije. Da bi te presežke plasirali v sosednje države, je težko zapričakovati, ker vse države, podobno kot mi, zasledujejo isti cilj 80%
zmanjšanje ogljikovih izpustov in vse bojo skušale z nekimi obnovljivimi viri priti do istega, kar pomeni takrat, ko pri nas presežek fotovoltaične energije, bo tudi pri sosedih in je tako kam dati. Ali bomo drago plačali, da bomo dali mreže, ker je resno ekonomsko vprašanje za vsakega, ki bi investiral v to, ali pa, če bomo potrošili za tisto, kar je smiselno, shranjevanje. Te kakšno je to shranjevanje za baterije, je treba kar hitro povedati, da če vzamete za primer slavna tovarna Gigafactory, ki je največja tovarna baterij na svetu, mislim, da ima letno kapaciteto 32 GWh, da bi nadomestil 3 teravatne ure, kot jih proizvede Šoštanj v enem letu, bi ta tovarna morala delati približno 100 let. Težava je pa naslednja, ker te baterije imajo življenjsko dobo recimo 7 let, ker že ta gigafaktori v slovenskih razmerah ne bilo zadostno, da bi to rešila z baterijam. Da sem grobo zanemaril pomemben podatek, smo reče, koliko to stalo. Tako da verjetno so neke rešitve, da bi se sintetizirali energente, ki bi jih lahko bodi si v plinarskem stanju prenašali po obstoječih mrežih za plin ali po nekem tekočem stanju in to bi se dal shraniti in potem uporabiti v zimskem času. To je še enkrat podarjam, če bi z fotovoltaičnimi elektrarnami pretiravali do te mere, da bi to, da tega ne bi mogli trenutno uporabiti v mrežu. Kakšna je vizija? Še enkrat ponavljamo isto. Nove ure razobličanje napredni energetski sistemi. Ponavljamo izzive. No, zdaj, pri teh izzivih bi se mogoče malo stalo pri tehnološkom razvoju. Dolgoročne bilance kažejo, da bolj ko smo ambiciozni v obnovljivih virih, dražje postane. In tisto, kar je mogoče presenečenje, bolj ko smo ambiciozni, se ta ambicioznost ne odraža na kakšnih veliko bistvenih učinkih na bruto družben proizvod ali pa na življenjsko raven prebivalstva. Kar pomeni, da če bi hotel imeti nekaj zelo pozitivne učinke, bi vsa ta sredstva, ki bi vlagali v razogličenje, obnovljive vire, shranjevanje energije, morali zavrteti doma. Kar pomeni, da bi rabili neko spodbudo pri naših podjetjih, da razvijajo tehnologije, da bo to bilo mogoče. Danes že imate neko priložnost, solar to gas, še podobne zadevščine, da se to pojavlja v nekih velikostih, kot je tale govorni odr. In če to usvojite in se ta denar vrti doma, potem imate neke učinke tega razogličenja. Če vas ta denar vsako leto plasirate ven, potem vse te pozitivne učinke gojite nekje drugod, ne pa doma. In zelo verjetno ekonomsko ni vzdržno, če bi to počelo desetletja ali več. Kateri so stebri trajnostne energetike? Nekoliko zavezani smo po tempi trajnosti in zanesljivosti oskrbe in konkurenčnosti. Cilji so podobno kot v povzetku. Zdaj tisto, kar je mogoče v tem modrem kvadratku za poudar, če bi hotel do leta 2050 za celih 80% znižati emisijo toplogrednih plinov, bi moral doseči tele številke, se pravi dobro polovico OVE v bruto končni rabi energije, 38% prihrankov primarne energije ter vsaj 66% električnih vozil v voznem parku. Te številke je nekoliko že profesor Novak komentiral, tako da se ne bi ponavljal. Tisto, kar odtegne biti izziv, je tekle 66% električnih vozil v voznem parku. Če približno poznamo neke podatke, kolega Žlahtič ima sicer malo drugačne, če približno četrtino prebivalstva Slovenije na pragu revščine ali pa pod njim, je silno vprašanje, kako bo nekdo, če smem tako reči, ki gleda za dnevno potrošnjo, kako uporabo, kako se bo ta privoščil novo električno vozilo. Ta hip še nič ne kaže, da bi električna vozila bila zelo poceni,
In tudi nič ne kaže, da bi bila baterija tako poceni, da bi se lahko nekdo prvoščil rabljeno vozilo za njeno baterijo in se s tem vozil. Tako da tu se spet vrača na tisto, ne, in se nekom kaže, da bi naša država morala tehnološko razvojno vlagati in se preobraziti na ta način, da bo pač standard in bruto družbeni proizvod večji, da se bomo lahko prvoščili biti ambiciozni. Nekaj virih energije, te lepuščice nekako kažejo, da ne bi trda goriva se zmanjševala, naftni derivati ne bi se zmanjševali, zemljski plin bi se nekako pohranjal, v tem smislu, da je še vedno manj oglično vpliva kot naftni derivati. In nekako ne bi se zemljski plin nadomeščal, če bomo se lotili shranjevanja presežkov fotovoltaične energije z nekimi bioplini. To se vidi tudi na tej levi slikci. Električna energija je tisto, kar raste. Ovo je tisto, kar raste, ostalo pa ne bi dolgoročno padalo. Obnovljivi viri energije. Če zanemarimo business as usual, ki je tista spodna temna črta, vse ostale prognoze kažejo, da so približno, tole sem nekako ocenil, če bi BDP ocenil na 2% letno, pa če bi vsako leto zgrešil za 0,5%, kar je, se preučujem v Mariju, približna točnost napovedi, ki jo Mar dela za leto ali pa dve naprej, bi v tem modrem trikotniku pokazali, koliko je pričakovano odstopanje od tistega, kar smo napovedali. In vidimo, da bolj ali manj vsi scenariji so zelo podobni in je težko napovedati samo na podlagi teh izračunov, kateri scenarij bistveno odstopa od katerega drugega. Tisto, kar je mogoče še zanimivo, tole je neka vertikalna črta do leta 2030. Tam se vidi, da do leta 2030 ni treba drastično spremeniti našega ravnanja ali pa bistveno spremeniti naših odločitev. In to je tistih, da rečemo, 10 let dobrih, ko ima naša industrija čas, da se pripravi na tisto pospešeno vlaganje, ki nas čaka. Zdaj, odvisno je tudi malo tega, katero odločitev bomo sprejeli ali pa ne bomo sprejeli v tem obdobju do leta 30 in od tega je tudi odvisno, ali bo treba v tem koliko 30 v bistvu ne pospešati vlaganja ali ne bo treba. Ena od takih odločitev je, da bi recimo do leta 30 ali pa še kaj prej moram vedeti, ali računamo še s kakšnim neogličnim proizvodnim virom, ali ne moramo računati na ga. To je zadnji stavek, se nanaša na tole. Tole je še napisano, čim prej vključujejo 5 let, mislim, da bo to zdaj napisano bolj v tem smislu pravočasno, da treba sprejeti odločitev. To predvsej vpliva na ostale stvari, se pravi na obnovljive vire energije, koliko potrebuje na kakšnem obsegu. Treba se zavedati, to sem že prej povedal, ne, če bomo imeli fotovoltaičnih virov v presežkih, bo treba te presežke nekam shranjevati. Verjetno v prvi fazi teh presežkov ne bo dovolj, ampak kakorkoli obračamo, poraba in potrošnja električna energija mora biti vsak trenutek uravnotežena. Bolj ko narašča obnovljivi viri, ki so volatilni vir energije, bolj se vam pojavlja potreba v nekih proizvodnih virih, ki skušajo držati frekvence in ostale parametre v zahtevanih okvirih. To se nekako kaže, da bo, bolj ko bo ove rasto, možno potreba v nekih takih virih, da se bo zagotavljala stabilnost obratovanja. Naftni derivati, kakorkoli vračamo, če hočemo doseči cilj razogličenja naftni derivati in zmanjševati. Premog. Tole kot kaže, X predvideva, da z iztekom življenjske dobe se izteče poraba premoga.
Tisto, kar bi jaz dodal, na tisto, kar bi šel svetlo modro na način, kar ga poznamo danes. Ali bo v dveh, treh desetletjih na voljo tehnologija, ki bo znala izkoriščati premog na način, da ne bo ogljičnih izpustov. Osebno menim, da precej domišljavo govoriti o tem, da bi še danes vedel za tehnološki razvoj za 40 let naprej. Je pa tisto, kar sem že omenil, izvajanje ETS scheme močno vpliva na rabo premoga. Torej, takoj, ko ETS schema naraste in cena teh kuponov naraste, takrat se ekonomsko izkaže, da premog ni več opravičljiv. Koliko sem jaz želel imeti na kratko, lepa hvala za pozornost in vračam besedo.